Pozdravljeni, danes bomo menjavali filter pri Passatu 2.0 TDI, filter goriva. Tukaj sem že zatlačil notri brisače, potrebujemo en taki Torx T25 z podaljškom, drugače ne dosežemo tega šrafa tukaj zadaj. In pa eno injekcijo, da lahko potem še ostali dizel ven počrpamo, če bi slučajno bil kaki prah ali pa kaki ostanki, ki je spodaj na dnu posode. Tako da ja, aha, filter je mono filter PU 8028. In to je to, začnemo z delom. Zdaj je čas, da stavimo novi filter. Tak zgleda. Zadeva scissor sila je nastavna, isto kot smo onega prej ven zeli, damo tega noter. Evo. Da se fajn noter sede, potem pa samo prije to kapica gor. Še prej pa bomo noter dali dizel. Dizel notri nalivamo, ga nalivamo v obrobo del filtra, nikoli ne v sredinsko luknjo. Če glih je ta dizel, ki ga imam tukaj, stank, štele in je čiste, neoporečne, vseeno, nikdar ne v sredinsko luknjo, ampak samo notri vlivamo, da se fajn napune. Pravi dizel sem vlival v ta del tukaj, ne pa v sredinsko luknjo. Samo tukaj notri sem vlival. Okay. Tako, ko imamo filter notri, zategnemo vse te šrofe. Sem prej rekel, ne, se pravi 1, 2, 3, 4, 5. Pri tem pač pazimo, da jih zategnemo približno 5 Nm. Vse tu gori piše 5 plus 1, se pravi okrog 6 Nm. In lahko zategnemo te šrofe, bojemo pazljivi, ne pretiravati, tako da ja. Zdaj pa še gremo noter v avto, pa moramo zadevo prajemati, ne, se pravi, da gorivo z pumpo spravimo spet na zefto cel, da ne bo zrak noter. Se pravi, kako zdaj prajemamo avto, se pravi, samo se v avto vsejamo, stisnemo start. Izklopimo rešje radio, prijem bo še kakve avtorske pravice. Spet. Vesnemo. Gasnamo. In to ponovimo nekje 5-6 krat, potem pa ga štartamo.
ka lahko štartamo. Upam, da vam ta video pomaga. Če so kakaj nejasnosti, lahko komu to vprašate. Tako da, to je to. Hvala lepa za ogled. Se vidimo.